Lepo pozdravljeni, gospod župan Rajko Meserko. Pozdravljeni. Sredi, oziroma na začetku dopustov smo, nismo še na sredi, ne? Hvala Bogu. Hitro je šel tale čas od nekako tiste točke, ko smo omilili vse ukrepe in ko je nekako življenje se začelo normalizirati, pa do sedaj šola se je končala in tako naprej. Ampak ne glede, ne? Vi ste bili polno zaposleni tudi tem obdobju, in tudi še zdaj, ravno kar se je končala seja občinskega sveta in zagotovo dve pomembni točki, morda bolj pomembni, torej rebalans proračuna za letošnje leto, pa potem OPN, ki je pa tudi prinesel kar neke bistvene premike. Gospod župan, pa če malo pokomentirate ti dve točki. Ja, glede, prva točka, seveda rebalans prinaša nekaj pozitivnih stvari, se pravi, kar se prihodkovne strani tiče, ker je država res naredila ta korak oziroma ta koalicija je res prisluhnila in se držala te obljube, da bo občinam zagotovila sredstva, ki so nekje predvidene v zakonu o financiranju občin. To je, ta pozitivna plat, seveda je pa tudi negativna plat, da so se določeni prihodki zmanjšali, tudi na račun teh mesecev, ki so za nami. In seveda malo zaskrbljenost, vendar ne gledamo v prihodne mesece. Želim si, da ne bi bilo takega izpada in seveda tudi, da ne bi imeli takih problemov, ki smo jih imeli. Proračun seveda je sedaj zastavljen pri nekaterih nalogah, predvsem v tem glavnem investicijskem delu, ki se opredeluje dovolj natančno, ker smo v tem umestnem času prišli že do razpisov in seveda ponudbenih cen, ki so seveda je tukaj odigral trg svojo vlogo, tudi za nas ugodne. In upam, da bomo na koncu res iz tega naslova uspešni. Je pa tudi nekaj novih stvari, ki so se seveda nakazale tekom teh ukrepov, ki jih je tudi vlada sprejela. Tukaj gre tudi za nekatere nove razpise in s tem sprejetim rebalansom dajemo možnosti, da se bo občina seveda prijavila tudi na te razpise. Tukaj govorimo o razpisu Ministrstva za kulturo, za konkreten primer kulturnega doma. Potem imamo tudi en projekt na Lasu, ki upam, da bomo tudi ustrezno prišli zraven in bili na razpisu uspešni. Vse ostale naloge pa nekje ostajajo nekje na istem nivoju in bom nekaj zdala. Moram reči, da sem vesel, da občina tudi likvidnostno nekje smo solidni in da nimamo kakšnih večjih problemov oziroma zakasnitev, kar se tiče plačil. No, pa se tudi o tem smo že razpravljali. Ne? Lepo je seveda, da je država povišala povprečnino, ampak občinam bi nekako bolj prav prišlo, če bi jih nekoliko razbremenila pri tistih obveznih dejavnostih, torej, ki jih občina mora zagotavljati in pokrivati. Župan, kako ste se kaj pogajate naprej? Ja, pogledajte, v tistem pred, korona bilo kar veliko besed, sicer s prejšnjo vlado, o zmanjšanju nekaterih stvari, ki nekako, tudi niso v domeni občin, pa vendarle so prenešene na breme občinskih proračunov, to samo recimo plačevanje prispevkov za osebe, ki so brezposelne, se pravi zdravstveno zavarovanje. Te stvari seveda nekako kličejo k ureditvi. Jaz upam, da če bomo nekje našli nek ustrezen dogovor vse občine z državo, da se bo to v prihodnje tudi spremenilo, tudi obeti v to smer so, ampak seveda težko je v vseh, zgodbah, ki so zdaj v tem času na tapeti, se še s tem ukvarjati. Vsi pa želim, no, da bi se občina res ukvarjala s tistimi zadevami, ki so res tiste
osnovne zadeve, ki, zaradi katerih so občine. Seveda. Tukaj pa seveda, če smem, tudi ta zgodba o pokrajinah, ki se je seveda v tem kontekstu odprla. Če bo država prisluhnila oziroma nekje, bom rekel, tudi stroki v tem pogledu, jaz mislim, da lahko pridemo do neke organiziranosti, ko ne bo več tak pritisk neposreden na državo in se bodo te funkcije umestnega člena, se pravi pokrajin, res izkazale kot dobre in v to verjamem in si v bistvu želim, da bi do tega tudi prišlo. Občinski svet je potrdil tudi OPN, izvedbeni del OPN je v drugem branju. Ne? Župan, kar nekaj pomembnih elementov, če rečeva, ne, je v tem občinskem prostorskem načrtu. Ja, če se vsi mečka nazaj spomnimo na tiste, bom rekel, medvolilne zgodbe, namreč ta projekt sprememba OPN-ja se je začel že v prejšnjem mandatu. To je bila v bistvu naša želja, da res aktivno speljemo to zadevo. Seveda se je obdobje za moje pojme res predolgo vleklo. Ta soglasodajalci na ministrstvu so včasih resnično nepredvidljivi in mi smo se poskušali s tem OPN-jem seveda smo se lotili sprememb, ki so za nas v tem danem momentu oziroma za naš razvoj pomembne. Seveda smo se pa srečali tudi z nekaterimi problemi, ki so nastali tudi na račun sprejetega OPN-ja takrat v letu 13 oziroma 14. Kar se da, kar smo uspeli, bom rekel, z argumenti prepričati ustrezna ministrstva oziroma soglasodajalce smo naredili. Žal, moram reči, da ne v vseh primerih. Seveda tukaj lahko potem gremo spet ponovno in to gremo, to sami veste, v proračunu imamo pripravljeno tudi sredstvo oziroma že tečejo aktivnosti, da bom rekel, zaženemo nov krog sprememb oziroma predlog za nov prostorski načrt. Seveda z novo zakonodajo, ki nam nalaga mnogo več študij, mnogo več priprav dokumentacije in seveda tukaj upam, da se bodo kolesja zavrtela in da bomo res prišli tudi v nekem doglednem času do novega OPN-ja, kjer bojo upoštevane tudi druge želje, ki so bile že izražene v preteklosti in da jih bomo vnesli v predlog OPN-ja. Seveda je pa tukaj seveda ta seveda od soglasodajalcev, ki so na ravni ministrstva. Seveda je ta OPN v marsičem pomemben tudi za projekt izgradnje vrtca. Ja, seveda, to je bila ena zadeva, ki je bila seveda najbolj pomembna ali pa med najpomembnejšimi. No, ta območje ob šoli seveda v preteklosti ni bil ni bilo omogočena gradnja, nekako nekateri tudi niso verjeli v to, da bomo to res dosegli. Je bilo kar veliko nevernih tomažev, ampak lejte, uspeli smo. Mislim, da sem se zahvalil vsem tistim, ki so na tem tudi dnevno delovali. Seveda je tudi še ena zadeva, ki je bila zame, bom rekel, tudi pomembna, je tudi določitev območja ureditve priključka lokalne ceste iz Vinterjevca na državno cesto, ki s tem, bom rekel, dajemo možnost, da do tega pridemo v nekem doglednem času. Kot so dejala, končalo se je tudi šolsko leto, letos zelo, zelo drugačno, kot smo vajeni, kot je bila dolgoletna seveda praksa. Verjetno se bodo sedaj naredile analize, kakšno je bilo šolsko leto, kako je pravzaprav ta sprememba vplivala na vse skupaj, na učni uspeh, na delo in tako naprej. Zdaj, kako komentirate, gospod župan, sej direktno seveda nimate povezave s šolo, pa vendarle, ne? Šola je nek ponos kraja in občine. Ja, jaz sem vesel uspehov, ki smo jih v letošnjem letu kljub sej
problematiki in neizvedbi nekaterih tekmovanj, vendar imeli nekaj uspešnih učencev z nekimi uspehi, ki so jih dosegli tako tudi na državnem nivoju. Seveda uspehov devetošolcev z tem obdobjem uspešnega, odličnega učnega uspeha. Seveda pa je bila zgodba za njih tudi, bom rekel, problematična, ampak moram reči, da ko sem bil na zaključnem dnevu oziroma valeti devetošolcev, se je prav čutilo ta entuzijazem oziroma inovativnost, kar v tem času otroci znajo očitno prenesti. In en moj občutek, razred, ki je bil prikazan kot kar tak problematičen, se za moje pojme izkazal izredno dobro. V kratkem času so pripravili program, ki bi rekel moj kolega klobuk dol. Smo pa seveda tudi pred dopusti, tistimi ta pravimi. Ne? Zdaj morda, gospod Župan, kakšen nasvet za vaše občane? Kaj jim letos svetujete? Ja, poglede, predvsem bi rekel, uporabite vse te možnosti, ki so nam na razpolago, tako v sami okolici, kot v Sloveniji, odkrimo te lepote, ki smo jih mogoče že kdaj spoznavali, pa jih lahko tudi na novo. Ne glede na vse, pazite nase, predvsem postanite zdravi. To je na nas vse, da bomo, bom rekel, šolsko leto oziroma popočitniško obdobje začeli kar se da normalno. Vprašanje pa je, kako se bo vse skupaj razvijalo. Jaz si želim, da bomo prvi šolski dan vstopili normalno. Brez mask. Brez mask. Če pa temu ne bo tako, pa verjamem tudi v to, da lahko z ohranitvijo te varnostne razdalje in ohranitvijo nekih normalnih stikov vzdržujemo normalno stanje tudi naprej. Hvala lepa za pogovor, gospod Župan, da se bo videla po dopustih. Do takrat pa dajte se malo odpočiti tudi vi, pridite kam. Želim vam vse dobro, seveda, veliko zdravja in srečno. Hvala lepa, da to bi srečno.